Da je NPU treba spucati in da je narod glup, pa so ravno v tem politično razgretem času besede šefa SNS-a Zmaga Jelinčiča, ki je, kot je znano, močno razburil del javnosti, predvsem pa tudi sindikat Mladih Plus, ki je ogorčen nad besedami šefa SNS-a. In te so, narod je neumen, napaka je, ker je dobil naš denar. Delomrzneži so dobili denar od korone, je povedal za omizje, kjer so takole sedeli Dimitrij Rupel, Slavko Kmetič in Igor Bavčar, ki je bil sicer na prostem izhodu med prestajanjem zaporne kazni. In včeraj po noči stopnjevanje napetosti. V pročelje sedeža Slovenske nacionalne stranke na Blajvajsovi v Ljubljani so po noči približno ob 23:15 priletele 4 steklenice z odpadnim strojnim oljem, kot je povedal Zmago Jelinčič, je škode za več kot 70 000 evrov, da gre za politično motiviran napad, ki je povezan z njegovim delovanjem, pravi, ker sem proti biciklistom in tem, ki kradejo denar. Gre za delomrzneže, ki nič ne delajo in so še vedno doma pri mamicah na hladilniku, od države pa so dobili denar, pravi danes. In Zmago Jelinčič ter Teja Jarci sindikata Mladih Plus bo sedaj soočila svoje argumente. Najprej oba lepo pozdravljena. Gospod Jelinčič, ne umirjate besed in stresti, napetosti se kar povečujejo in stopnjujejo. Kdo stoji po vašem mnenju za tem nočnim incidentom oziroma napadom na vašo hišo? V prvi vrsti moram povedati, da sem govoril z enimi znanci iz kompanije Republiken de Security, to je srce iz Francije, in so rekli, da je ta napad tipičen terorističen napad, kakršne poznajo v Franciji. Najprej vržejo v okna steklenice z odpadnim oljem, potem pa še eno mehno molotovko čez in takega požara ni mogoče ugasiti. Skratka, tukaj so zgrešili okna in tisti, ki je to pripravo, je v bistvu zločinc, terorist. Gre za prvi teroristični napad v Sloveniji. Pa morda veste, kdo stoji za tem? Imate informacije? Informacij direktnih nimam, ampak jih bom dobil. Zagotovo pa gre to iz leve politične provenjence, iz tistih, ki naj bi jih jaz užalil, ko sem povedal samo resnico, in tisti, ki zdaj jih boli, ker ne dobivajo več denarja oziroma ne bodo več dobivali denarja za nič dela. Priznavate, da tudi sami nosite del te odgovornosti. Po teh izrečenih besedah pride do tega napada. Poglejte, jaz sem politik. Politik imam pravico do svojega stališča in do svojega mnenja. Zakaj bi moral odgovarjati za to? A nismo v demokratični državi, čeprav jaz to dvomam, da smo v demokratični državi. Ampak mislim, da imam pravico do svojega mnenja. Gospa Jarc, se strinjate s tem povedanim prav ta hip in seveda tudi o stopnjevanju napetosti, ki pripeljalo vidimo kam? Ja, glejte, jaz seveda obsojam kakršnokoli nasilje, kakršnokoli kriminalna dejanja. Res pa je, da ste užalili 2 milijona ljudi. Niste užalili samo Levico. Ne, kakšne 2 milijona ljudi. Glejte, užalil sem 100 000 ljudi, tistih, ki so na sociali, ki dobivajo od države denar za nič dela. Gospod, nisem pa užalil nobenega kmeta, nobenega študenta, ki ob svojem študiju dela na takih ali drugačnih delovnih mestih, in tistim študentom bi morali dati dvojni denar, tistim, ki so pa doma na hladilniku od mamice, tisti pa nimajo kaj dobiti. Dovolite, denarja. Da gospa Jarc se odgovori. Ja? Najlepša hvala. Mene so doma vzgojili, da seveda ne skačem v besedo, tako da bi upala, da se tudi vi morda tega naučili. Torej, kot rečeno, rekli ste, da je narod glup. Niste delali razlik. Narod je glup zaradi tega, ker ni volil Slovenske nacionalne stranke. Če bi volili Slovensko nacionalno stranko, bi mi imeli več ljudi v parlamentu in bi lahko tudi sestavljali vlado. Gospod Jelinčič, vi ste te zakone podprli. Vi ste glasovali za, lahko bi glasovali po svoji vesti. Zakaj ste glasovali za te zakone? Očitno imate neke svoje razloge, če se vsebinsko ne strinjate z njimi. Zaradi tega? Kaj je vaš bil interes v tem, da podpirate to vlado in Janeza Janšo? Veste očitno samo vi. Morda pa bodo kmalo ugotovili tudi kriminalisti. No, dejte, nehajte blebetati. Dejstvo je, da podprl sem kompleks zakonov. Ne? Kompleks zakonov. Imel sem pa svoje pripombe ravno na te zadeve. In če mi že zdaj grozite, da bojo prišli k meni kriminalisti, lepo vas prosim, potem vas jaz lahko tudi povezujem vas ali pa vaše suporterje, da so naredili ta teroristični napad na hišo. Jaz sem bil noter in moja 13-letna hčerka, k sreči niso razbili oken in niso zažgali hiše, ampak lahko bi se zgodilo, da bi bili noter 2 zogleneli trupli. Ampak vam je vseeno, zato ker ne dobivate denarja,
ste pripravljeni narediti karkoli. Zdaj pa dovolite, da povem, gospa Jarc. To je svinjarija. Glejte, jaz nisem tega naredila. Jaz mislim, da tudi vsi prejšnji protesti, ki so bili mirni, ki so bili kulturni, ki so imeli kulturni program, zagotavljajo... Mirni protesti s tem, da so pluvali po policistih, da so se drli na vojake, da so izdajalci, da so jih špricali z vodnimi pištolami, da so skakali čez ograjo, da so ekscese delali tam. Mislim, da vi delate... Nečič minutko dovolite, da gospa Jarc pove svoje. Najlepša hvala. Mislim, da vi delate ekscese iz tega. Protesti so bili dozaj mirni, so bili kulturni. Glede tega, da so mladi delo mrzneži, da ne delajo, mislim, tukaj ležalte 100 tisoč študentov, ki vsako leto dela preko študentskega servisa. Tisti, ki delajo preko študentskega servisa, sem rekel, tistim ljudem je treba podvojiti tisto denar. Kdo pa potem, po vašem mnenju... Tisti, ki pa ne delajo, tisti pa ne se mi vzame, kaj ti gledaj, določeni, ki so doma. Glede, v času korone ni delo nihče, ker se je gospodarstvo zaprlo. Zato in pomoč... je pa treba tistim, ki so prej delali, pomoč jim je treba nuditi. Tisti, ki pa že prej niso delali, zakaj pa dobijo potem pomoč, če že prej niso delali? Morda, so bili brezposelni, morda niso sami krivi, da so izgubili delo. Glejte, vsi, ki delamo, plačujemo tudi prispevke, ravno za primer brezposelnosti. To ni vaš denar. Mi to ne krademo ven. Točno tako. In jaz plačujem davke, vi pa ne. Kako? A jaz nisem delavka, a od moje plače ne gre za prispevke. A jaz ne plačujem davka v trgovini. V organizaciji, ki od države črpa ogromno jaz denarja. Jaz nisem v nevladni organizaciji, in jaz sem v sindikatu Mladi Plus. In takih organizacij je v Sloveniji 27 tisoč. In če izuzamemo gasilce, Rdeč križ in podobne zadeve... Boste vi naredili seznam, ne? Po vaši lastni presoji, ne? Tisti, ki pa dobivajo denar za neke projekte, glede, od katerih nič ni. Zdaj pa gospa Jarc konča in potem napove... Mislim, grozljivo, ne? Grozljivo. Dejte, lepo vas prosim, tem je treba vzeti denar in imajo kaj od države za dobiti. To ste že ne povedali, gospod Jelinčev. Ne delajo in bojo dobiti. Gospa Jarc, dokončate misel in gremo na posvetke. Naš sindikat pomaga mladim brezposelnim, da vstopijo na trg dela. Ravno zato, da jih ne boste vi oklicevali za lenuhe, da so prisesani na mamin hladilnik ne in zato, da bodo plačevali davke. Z ljudmi po Sloveniji, ki iščejo delavce, niti enega ne dobijo. Ne mi govoriti. Ne dobijo in se pritožujejo obrtniki, gostinci, turistični delavci. Vsi ne morajo dobiti. In zdaj, če dovolite, se upravičujem, če dovolite, dajte. Nadaljujemo takoj po minutki, ko pogledamo posnetke. Poglejmo, kaj je Zmago Jelinčič povedal za omizjem, kot pravite, sicer v neformalnem pogovoru glede študentov, delomrznežev in seveda tudi o NPU-ju. NPU je treba spucati najprej, ne, tam so te kresalka noter nasmolila vse mogoče, ne. V NPU dobojo vsak kurčo študenti dobo 150 evrov, kar tako. Oni, ki ne delajo, so dobili, mislim, da 200 evrov, kar tako. Oni so že tako na socijali. Bolje pa vsak dobo še 200 evrov tistih bonov. Veš, napaka je bila, ki je dobil denar narod, ne. Narobe je bilo, narobe. Kje denar si dal denar? Ja, dobili so, naš denar so dobili, folk je dobil, vsi delomrzneži so dobili denar od korone. Torej, še enkrat smo videli te posnetke, gospod Jelinčič, pravite, da boste, ali ste že tožili tudi medijsko hišo oziroma kameramana, ki vas je snemal, pa vendarle se niste zavedali tega, da je upeljena kamera neposredno v vas. Mikrofon je bil pred vami na mizi, omer, zdaj vmes tudi sprašuje snemalca, naj ustane. Na nek način so vsi vedeli, da se to snema, vi pa pravite, da je to bilo posneto, ne da bi vi vedeli. Posneto, to je snemal gospod Vodušek, ki ima navado snemati kar tako in noben ga ne vpraša, ali lahko snema in nihče mu ni dovolil. To je tudi gospod Trupel povedal, da je bilo snemano tako po kavbojsko. To se ne počne. Recimo, tudi če gremo med dva na kavo, pa da bo Vodušek posnel, kaj govoriva, pa bo dal na televizijo, a vam bo to všeč. Torej, vztrajate pri tem, da ga boste tožili. Gospa Jarc, kaj pravite na to, ker ste slišali teh posnetkov, je bilo zdaj že kar ogromno, ne nazadnje, pa tudi, ko gre za organe policije oziroma konkretno NPU, NPU je treba spucati, narod je glup. Glejte, to je odraz te vlade, ki želi politično kadrovati, ki želi na ključne funkcije nastaviti svoje ljudi, ravno zato, da ne bodo oni preiskovani, zato, da bodo lahko še naprej izvajali korupcijo, zato, da bodo v bistvu podredili celotno krizo lastnim interesom. Dokažite korupcijo. Mislim, da ravno v tem času kriminalisti to počnejo, ko preiskujo gospoda Počevalška. In kdo ga je naredil, gospa Katarina Kresal je naredila, najprej je bila golfija že pristala, stavbi za NPU. Zdaj pa, kot jaz govorim s kriminalisti, z mnogimi, mi pravijo, da kriminalisti začnejo zadevo,
ko jo pripeljejo, najprej NPU reče eno stvar, potem, ko kriminalisti to speljajo skor do konca, NPU skoči, vzame in se hvali s tem. Je pa res, gospod Vinčič, da so tudi vi preiskovalec, ko gre za zadevo Baku, ne? To se bomo pa še pogovarjali, kako, zakaj in na kakšnih osnovah. Torej, senca dvoma je, ko govorite v tem, da je treba spucati. To je protizakonito, kar delajo. Protizakonito in je treba zrihtati to zadevo in takšen NPU nima v eni moderni državi kaj delati. Imamo organe, ki lahko prevzamejo njihovo delo. Imamo tožilstvo, imamo specializirano tožilstvo, kjer so usposobljeni ljudje, na NPU-ju pa niso usposobljeni. Usposobljeni so pa kriminalisti, se ne zaupajo. Tudi gospoda Hojsa danes, zakaj je odstopil, odstopil šef policije, potekajo preiskave, Počevalšek pri držanju. Vi pravite, kaj so se nahaja v NPU-ju. Kako ne ljudje potem, gospa Jarc, še kolikor zaupajo te države? Proti zakoniti. Brez denarja so in to jih boli. Brez denarja. Samo denar je tukaj, neč družno, ko vas prosim. Ne. Jaz od te države v času korone nisem dobila popolnoma nobenega zneska, ker sem vaš ta čas delala. Tako da mene ne boli to, da jaz ne bi dobila. Sploh ne gre za vaš denar, ampak gre za denar davkoplačevalcev. In proti zakonim, tudi delavke in delavci. Vsi delavke in delavci. Tisti so pravilno dobili. Jaz nisem rekel za delavko, ne me lagat. Vi ste rekli, da je celoten narod glup. Narod je pa glup. Sem povedal, zakaj, ker ni volil slovenske nacionalne stranke. Kako menite, da se bo vse to stopnevanje napetosti tudi na podlagi teh izjav in zdaj tega pročelja stavbe in tako naprej končalo? Glede, jaz bi rekla, da gospodu Jelinčiču to ustreza. On je dobil svojih 5 minut slave, igra pač klovna v svoji lastni predstavi in se seveda nabija politične točke ravno s takimi izjavami. Glede, jaz ne bi bila res presenečena. Nehajte kvasiti. Imate lepe rdeče lase, lepe oči, šarmantno nasmeh, ampak ponovno. To je vse. Klovnostvo v vaši lastni predstavi. Sej se mi povedal, da je lepa. Lahko bi se pogovarjali o argumentih, lahko bi se pogovarjali o konkretnih številkah, lahko bi se pogovarjali o tem, da je morda protizakonito podrejanje policije državi, politično kadrovanje, izmikanje preiskoval. Ne, mi hočemo transparentne postopke. Mi hočemo, da se konča korupcija. Mi hočemo, da policija preganja prave kriminalce, ne pa tiste, ki na trgu Republike želimo izražati naša mnenja. Zakaj pa NPU ni preganjal za 1 milijardo evrov prepeljanega denarja iranskega za teroristje? Gospa Jarc, gospod Jelinčič, hvala lepa za nocoj. Še bi lahko nadaljevali, pa ni časa, tako da hvala lepa obema. Z veseljem. Hvala vam.